Dobrodošli v podjetju Skaza. Začeli smo z organkom, to pomeni kuhinjskim kompostnikom za biološke odpadke in danes se že lahko pohvalimo, da gremo na trg z majhnim delijem, ki ga bomo imeli vsi na kuhinjskih pultih. Jaz sem pa res najbolj hvaležna, da resnično znamo graditi organizacijsko kulturo v podjetju. In zakaj je to pomembno? Da resnično ljudje se poistovetijo z vrednotami, živijo poslanstvo in verjamejo v vizijo samega podjetja. Dobrodošli v srcu našega podjetja, proizvodni. Rad bi predstavil električni stroj. Stroj kot tak porabi dvakrat manj električne energije, ne glede na to, da jo mi že uporabljamo 100% obnovljivo, iz obnovljivih virov. Uporabljamo reciklirane materiale, kjerkoli je to možno oziroma postopek to dovoljuje. Smo približno že na cirka 50% vseh materialov, ki uporabljamo, da so reciklirani. S tem dokazujemo, da plastika ni slaba, ampak se jo da večkrat uporabiti kot na primer les.